Švigelj za goste, pa Matej Krušič, številko 12 Perger, številko 10 Franko, številka 8 kapetan Tadej Koštoma in številka 13 Matej Zgršovni. Nekaj zelo izkušenih igralcev v vrstah Celja, predvsem Matej Krušič, ki je bil tudi na pripravah slovenske reprezentance pred dvema, trema letoma, zamenjal kar nekaj klubov v slovenski košarkarski ligi, bil tudi v tujini. Že nekako napovedal slovo odigranja, potem so ga v Celju prepričali, da se je priključil v letošnji sezoni temu drugoligašu, pa Tadej Koštomaj, ki je igral v Šentjurju, v Rogaški Slatini, še ve, kako uspešno v prvi slovenski košarkarski ligi, ali pa Ilija Zolotič, ki je zaenkrat še na klopi, igral pa je pri Hopsih v Portorožu in pa v Mariboru, vse seveda v prvi ligi. Prvi napad so Celjani zapravili, sedaj skuša tam Srnato prodor po domači obroč, nad njim pa že prva osebna napaka, naredil pa je Perger. Posebna napaka Matic Perger, njegov prva. Dva prosta meta za Neca Strnada, sicer druge, oziroma prvega strelca ekipe Terme Olimija, 16,3 točke na srečanje, v prostih metih pa zelo zanesljiv, kar 88% v sezoni dosedanjega dela prvenstva. Potrebno je bilo obrisati parket, tam, kjer je padel Strnad. Sedaj pa prvi prosti met Neca Strnada uspešen. Prva točka na srečanju, prvo vodstvo domače ekipe. Še drugi prosti met za Strnada. Tudi v drugo natančen njegova druga točka. 2-0 za Početrtane. Pa tako je agresivno pokrivanje preko celotnega igrišča. Žogo pa je prinesel v napadalno polovico Franko, manj pazi Patrik Tabak, mlajši od bratov Tabak v dresu ekipe Terme Olimija. Še vedno Franko, pa sedaj Grušovnik, pa močni Krušič proti Srkovniku. Prva sedna napaka Srkovnika. Koštoma je pošilja žogo v igro, poskus podaja proti Grošovniku. Matic Grošovnik, sicer Mariborčan, ki je bil 3 sezone v Rogaški, potem pa prekinil pogodbo, oziroma so z njim prekinili pogodbo in je šel sedaj v drugoligaša Celje. Na začetku sezone precej zadržan, v zadnjih 4-5 srečanjih pa pravzaprav ob Koštomaju prvi igralec Celjanov. Sedaj je zgrešil za 3 točke, pravo Grošovnik. Prvi poskus na srečanju iz linije 6-75, a dobro v skoku znova Celjani, potem pa osebna napaka Žiga Švigelj, prva. Osebna napaka Žiga Švigelj. Hitro dosojeno, morda tudi prehitro dosojeno osebna napaka Švigla, ki je sedaj prestregal podajo proti Koštomaju in z zabijanjem povišal prednost domačih na 4-0. Koštomaj. Še enkrat Matic Grošovnik, še enkrat med za 3 točke, to je natančen. Švigelj. Agresivno, presingom tudi gostje iz Celja. Karavdič do obroča, nenatančno, potem nekoliko mu je zmanjkalo moči za zaključni met. Pa sedaj v protinapadu Grošovnik ni zadel. Žogo pa lovi Franko. Osebna napaka Patrik Tabaka. Oziroma ne, se upravičujem, številko 15, Karavdič. Prva. Žoga strani za ekipo iz Celja, pošilja pa žogo v igro njihov prvi strelec, Tadej Koštomaj. 17,6 točke na povprečno srečanje tega branilca, ki je začel sezono kot trener. Prve dve tekmi ni igral, potem pa so v Celju uvideli, da jim več koristi na igrišču kot na klopi.
Za trenerja pa postavili Robija Ribežla, ki je bil dolga leta pomočnik v Celju. Domači so po 2 minutah in 3 sekundah že izpolnili bonus, kajti drugo osebno napako je dobil Žiga Švigelj. Gosti zaenkrat pri eni osebni napaki. Krušič. Sedaj znova Koštomaj. Franko. Še enkrat Krušovnik. Skušal sicer podati, tam je prestregal za hip Švigelj, potem ob izteku napada vrgel sicer Grošovnik, a zgrešil. Tudi iztek napada je bil med tem časom, tako da bo to žoga za domačo ekipo iz Podčetrtka, ki vodi 4-3 po 2,5 minutah igre. Seveda prva menjava, Žiga Švigelj z 2 osebnimi na klop, na mesto njega na parket Jure Štruc, številko 11. Patrik Tabak v vlogi organizatorja igre, danes je začel on kot prvi branilec, ponavadi je torej Nežvan, ki pa ima težave za poškodbami. Sedin Karavdič, prvega poskusa iz linije 6-75, ni zadel, Koštomaj. Krušič proti Crkovniku, močno je Krušič šel s telesom naprej, pomagal se je tudi majhno malo z komovcem in dobil osebno napako. Prva Krušiča. Kar nekaj ljubitelje košarke iz Celja je prišlo v Podčetrtek danes na to tekmo. Tisti, ki jih poznamo z košarkarskih igrišč oziroma z tribun v Celju ali pa iz Šentjurja tudi. Vsekakor tale derbi, lokalni obračun je še kako zanimiv za ene in druge. Krušič, lepo ga je našel tam Grošovnik. Krušič je zgrešil, skočil pa napadel Perger brez osebne napake, katero so zahtevali gledalci v tem skoku. Koštomaj za 3 točke, ne zadeva, skače Krušič. In novo dosojena osebna napaka domači ekipi. Crkovnik druga. Hitro dosojene jih 5 osebnih napak že domače ekipi po 3,5 minutah igre, seveda Crkovnik z 2 osebnimi na klop. Zdaj je tudi Žiga Švigelj in pri takšnem kriteriju in v takšnem nadaljevanju bi osebne napake znale biti velika težava za domačo ekipo. Krušič prva točka. Točk na srečanje Mateja Krušiča za centra in odličnih 81% pri prostih metih, no drugega je danes grešil. Tabak. 4-4, prvo je zanačenje na srečanju. 3,5 minute igra za nami v prvi četrtini. Karadič. Radanovič, ki je zamenjal Crkovnika iz drugega poskusa uspešen. Koštomaj. Grošovnik. Koštomaj dolg napad. Celjano še 7 sekund za tale napad. Grošovnik je šel v prodor, a izgubil žogo. Patrik Tabak velja proti napad domačih. Odlično je tam našel pod obročem zasamljenega Radanoviča. Lepa poteza mladega Tabaka, najdljivost Matija Radanoviča, njegova 4. točka za 8-4 Podčetrtanov. Krušovnik. Eno trojko je že zadel, še zdaj še drugo. 6 točk Krušovnika, njegove trojke za enkrat 4-2. Patrik Tabak. Slaba podaja na drugo stran preko celotne rakete. Staro košarkarsko pravilo, da se tako ne podaja, v protinapadu pa uspešen Franko ob osebni napaki. Patrika Tabaka.
Še dodaten prosti met za Mateja Franka. Slabih 8 točk na srečanje v dosedanjem delu sezone. Gre še Franko, potem pa v skoku naredil še osebno napako v napadu. Strnat. Mirno Nec Strnat prenaša za podajo žogo na podaljno polovico. Sedaj pa meče za 3 točke, ne zadeva, skače pa odlično Radanović. Zdaj bo skušal za 3 točke metati še Karadžić, tudi on pa ni zadel. 3-0 trojke domače ekipe. Krušič pa popravlja zgrešen met za 3 točke Grušovnika. 11-8 za gosta sedaj. Delnih 7-0 gostov. Žoga ni hotela skozi obroč po dobrem prodoru sicer Štruca. Še enkrat za 3 točke Nejstrnat, še enkrat nenatančen. Koštomaj lepo je tam podašal na samljenega Franka, ki je zgrešil. Strnat, osebna napaka, nešportna Franko. Zaradi nešportne osebne napake Franka, 2 prosta meta za Strnada in potem še žoga strani za domačo ekipo Terme Olimpija. Tako je tančen, znova Nejstrnat, njegova četrta točka. Menjava pri gostih na mesto Franka, številko 5. Ejup. Amar Ejup, bivši igralec Šentjurja, ki je prišel pred to sezono v vrsti Celja. Radanović. Korak je Matija Radanovića. Nov napad Celjanov, ki vodijo sedaj za točko, 11-10. Slabe 4 minute pred koncem prve četrtine. Koštomaj. Grušovnik. Še enkrat meče za 3 točke Matiz Grušovnik. Mislim, da sedaj že nekoliko pretirava ta Mariborčan odres Celjanov, ampak 2 trojke danes je že zadel. Perger proti, lepo proti Krušiću. 5. točka Mateja Krušića. Strnat tudi morda za korakami, nič dosojeno. Karadžić, Strnat. Patrik Tabak, Jure Štruc bo metal za 3 točke in tudi zadel. Prva trojka Termolinije po 4 zgrešenih metih iz linije 6-75, 13-13. Ejup. Še enkrat pa meče za 3 točke Grušovnik in še enkrat je več zgrešil. 7-2 trojke sedaj gostov iz Celja. Karadžić miruje, Patrik Tabak pa bo vrgel za 3 točke, ne bo šlo, takoj se je videlo. Dobro je skočil Karadžić in tam prisilil Pergerja, da je v žogo potisnil out. Na mesto Patrika Tabaka, prvi organizator igre René Žvan. Žvan proti Koštomaju, 2 odlična branilca, 2 odlična asistenta. Radanović meče za 3 točke skrilnega položaja, ne zadeva, znova pa dobro skače Karadžić v napadu, potem poskus podaja proti Radanoviću, tam je rešil out borbenik in domači kapetan Nejc Strnat, ki sedaj meče za 3 točke, ne zadeva pa nekoliko, vsaj za moj okus, preveč in prehitro metanje trojk na eni in drugi strani.
To pa je zaenkrat za domačo obrambo nerešljiva uganka. Matej Grošovnik je pri sedmih točkah, pri prednosti Celja 15-13, slabi dve minuti pred koncem prve četrtine, pa minuto odmora po četrtku. Minuta odmora je končana v početvrtku, 7 točk Krušiča, 6 Grošovnika in 2 Franka so strelci pri Celju. Do sedanjih slabih 9 minutah igre oziroma dobrih 8 minutah igre pri domačih 5 Patrik, 4 točke Radanoviča in pa Strnada, 3 Štruca in 2 Šviglina. Minuta odmora je končana, po napadu domača ekipa Termerine Podčetrtek. Padel pa domači preko Žvana, kot sem že dejal, odlična asistenta Rene Žvan pri domačih in Tadej Koštomaj, ki je tudi prvi podajalec lige, 7,3 podaje na srečanje. Na drugi strani Žvan nekaj manj kot 5 podaj na tekmo. Komu dosojeno osebno napaka. V napadu, kot kaže številka 11, Tomažič, ki je v tem minuti odmora stopil na parket. Razburjanje nekaj gledalcev z tistih iz Celja zaradi te osebne napake Tomožiča, potem ko so Celjani že prišli do žoge. A se je dobro postavljen Žvan, Nejc Pešič je vstopil na parket pri domačih. Jure Štruc pa zadev drugo trojko. 16-15 prednost sedaj domače ekipe, pa potem takoj osebna napaka Štruca. Prva. Menjava nova pri gostih, na mesto Koštomaja se vrača Franko. Tomažič zadeva prvi prosti met. Zaenkrat zelo dobra sezona za Tomažiča. Drugo nenatančen. Izenačen je številka 3 v prvi četrtini, ker gremo sedaj v zadnjo minuto tega dela igre. Še enkrat pa hitro meče Jure Štruc, prehitro, kdo je zgrešil. 9, 3, 2, 3, početrtanov. Patrik Tadej Tabak na mesto Neca Strnada. Peterka torej sedaj domače ekipe, Patrik Tadej Tabak, Žvan Pešič, Štruc in pa Radanovič. Ilija Zolotič pa je na parketu pri ekipi Celja na mesto Krušiča. Tomožič, Zolotič, koraki Ilija Zolotiča. Dobro se je postavil Radanovič, lahko bi celo sodnik Oprčka ali morda dosodil osebno napako v napadu, kajti igral je za Komovcem pri poskusu pri obratu Zolotič, na tem pa naredil korake. Radanovič sedaj pelje žogo v napadalno polovico. Žvan. Tabak. Štruc, Tabak. Žoga se je nekako srečno odbila nazaj v roki Tadeja Tabaka, ki je dosegel svojo prvo točko.
18-16 za Terme Olimija, zadnjih 10 sekund igra v prvi četrtini. Tomažić, pa je sedaj dosojena osebna napaka v napadu Zolotiću. Torej, sklepni met, sklepni napad v tej četrtini imajo domači dobrih 5 sekund. Radanović gre na prodor. Lepo je našel na zunanjem položaju Štruca in tretja trojka Jureta Štruca za plus 5 domače ekipe po 10 minutah igre 21-16. Smo pred drugo četrtino dvoboja v početrtku Terme Olimija, početrtek Celje po 10 minutah igre 21-16 proti za domačo ekipo, torej plus 5, potem ko so